Definitivno bi spletnik priporočil vsem svojim poslovnim partnerjem. Ja, najbolj všeč so nam rezultati. Moje ime je Matjaž Šelšnik, prihajam iz podjetja Elšnik oziroma zastopniki blagovne znamke Guardi Slovenija. Dan danes mislim, da je splet en tistih glavnih virov strank. Smo se odločili za spletnik, ker so se nam zdeli zelo strokovni, profesionalni. Spletnik za nas izvaja Google oglaševanje ter SEO. Na lastni koži vidimo, da gre za ekipo, ki ti prinese rezultate. Več popraševanj, več je kvalitetnih popraševanj. Spletnik bi definitivno vsakemu priporočal, ker je v bistvu dosegel naša pričakovanja, ne samo dosegel, lahko rečem mirno presegel. Spletnik v treh besedah: strokovni, učinkoviti, odzivni.